Jarsku, še ena 14-letnica, tudi ona debitantka na ruskem državnem prvenstvu. Skočena nizka pirueta s težkim položajem in še z osmimi obrati v tem težkem položaju, kar tudi nosi dodatne točke. Tukaj lahko ugotovimo, kako je Rossinijeva glasbena podlaga izredno primerna za recimo neko 14-letnico. Praktično ji dovoljuje, da izraža, ni pretežka, spevna in lahko dejansko pokaže vse svoje kvalitete, recimo v tem nizu korakov. Trojčkom. Dvojni aksel, edini skok, ki se začne z naprej, vsi ostali skoki se začnejo obračati od nazaj. Z težkim vhodom in zaključkom v Bilman položaju, ki bi verjetno malo prekratek, da bi bil lahko dovolj za dvig nivoja same piruete. Mora namreč narediti v takem položaju dva obrata. Trojni luc, trojni dolup na koncu. Dvojni aksel na koncu, to se pravi vse plus 10%. Sedaj koreografska sekvenca. Pirueta. V lastovki, nizka. Zopet v lastovki pomenjavi noge, nizka in zapleten visok položaj. Zelo uspešen program. Tudi taktično izredno dober, zopet šola Mišin. Zadovoljna Sofija Samodurova. Sofija Samodurova, Sankt Peterburg.
Zopet čestitke iz publike. Vsem čestitajo. Kot sva rekla, že uvrstitev na tole državno prvenstvo je za vse te 14-letnice velik uspeh. Tukaj vidimo trojni lud z roko nad glavo. To je v bistvu še večji izziv ravnotežja, še težja izvedba, ki jo ponovadi sodniki nagradijo z povišanjem vrednosti osnovne samega ludca. Trojni flip v kombinaciji s trojnim trojčkom. No, Tatjana Mišina, seveda, ki se uživi, se bo znano vse te stvari, seveda je na trnih, ko vidi takšno izvedbo, ki ni popolnoma dovršena rotacija. Koliko jo manjka, ne? Je vedno vprašanje, tukaj je bil ta pristanek čist. Dvojni dolu pa je že nekaj manjkalo. No, tukaj vidimo tudi, kako se zna Sofija postaviti, kako je nastopaška, kar je dejansko potrebno za biti umetnostni drsalec, ker če pogledamo površina 30x60 metrov, njo je treba napolniti, se je treba predstaviti in gledalci so oddaljeni, niso neposredno v stiku z